Kakšne vzorce imate na ocenjevanju in za kakšne vrste trušnih izdelkov gre? V naši skupini imamo 37 vzorcev, različni seveda, najprej smo ocenjevali posebne vrste kruha, tukaj mislimo na pirine, kruhe različnih mešanic mok. Sedaj smo pri mešanih kruhih bili v drugem delu, kjer je bilo največje število vzorcev, preko 20. Sadne kruhe, potem sledijo še potice, buhtli in pa šarkelj. Če se pri sadnem kruhu ustaviva, kaj je tukaj pomembno, kaj tisto, kar šteje, kaj iščete? Sigurno je pomembna količina sadja, ki ga vmešamo v sadni kruh, torej več kot ga ima, torej ocenujemo kruhe z nad 50% sadja. Potem je pa zelo pomembno, kako je to sadje komponirano, da je pravilno narezano, omočeno, bodi si v torej alkohol, v rum in šnops, kombinacijo z vodo, da ni preizrazit vkus po alkoholu in pa seveda, da je harmonija okusa, da je to sadje lepo razporejeno, da ni prevelikih lukn, da ne odstopa. Kar tak zelo lep, dober in pa zelo zahtevni izdelek. Tradicionalna slovenska jed so tudi potice. Kaj tukaj iščete? Drži, potica je naša tradicionalna slovenska jed, je hkrati tudi zaščitena. Seveda takrat mora biti pečena na posebnem modelu lončenem, na rebrna stena in pa seveda tulec na sredini. Sicer pa pri poticah je tako, vsaka gospodinja speče doma, praviloma so vse odlične. Pomembno pa je pri poticah količina nadeva, povezava nadeva z testom, torej da ne odstopa, da ni luken noter in pa seveda ponovno harmonija okusa, da je orehovo polnilo in testo ali pa bodi kakšen drug nadev, da je torej primernega okusa.